Pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Oddaje bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Dejan Grabič. Zelo uspešen trener trenutno prvega moštva, NK Bravo. Zdravo, Dejan. Zdravo, Igor. Ob tej priložnosti bi sem pohvalil tvoj trud, zato ker v vsakem primeru nam manjka poglobljenih pogovorov, debat, kakšnih nasprotujočih si mnenj in res fantastično delo upravljaš. Podobno tudi tista oddaja na eni od športnih televizij in res hvala za povabilo in se že veselim pogovora. Jaz bi tule še prvo pozdravil vse naše poslušalce, upam, da ne už zameril. Tako da vsi poslušalci, prosim, v tej drugi sezoni vam pripravljamo nekaj sprememb, nekaj novosti. V tem trenutku bi vas pa predvsem povabil, da nas sledite, delite, všečkate na Facebooku in Instagramu, kjer bomo veseli tudi absolutno vaših komentarjev. Lahko rečem, da se res pripravila kar nekaj zanimivih stvari, tematik in absolutno tako gostov, kot Dejan si danes ti, tako da bodite z nami na socialnih medijih, da boste tudi na tekočem, kaj vam pripravljamo za v bodoče. Tako da, Dejan, mi dva smo rekla že v začetku, prvo hvala za komentar pa pohvalo. Jaz upam, da bomo v tej drugi sezoni res še nekoliko nadgradili te stvari. Moram reči, da sem zelo vesel, da si moj gost danes, s tem, da sem želel tudi povedati, ne, da ti kot igralci bil sicer malo bolj defenzivni, vezni igralci, malo manj si mogoče golov dosegal, ampak danes jaz računam, da jih bom zabila kar nekaj glede na to, da vem, da si temperamenten, pa da rad tudi kaj poveš malo več, ne? Ja, tukaj se bom verjetno malo manj nazaj držal, kot kar v izjavah, potem boš pa ti to cenzuriral, se mi zdi. Bomo videli, jaz mislim, da ne bo potrebno. Je pa tako, ne, da jaz upam predvsem to, da ti bom jaz danes postavljal malce drugačne vprašanja, kot si jih ti navajen, mogoče po tekmah ali pa na teh tiskovnih konferencah, tako da se bomo dotaknala. Upam, da malo ljubših stvari, ki nas zanimajo, no, ali pa ki vsaj mene zanimajo, pa upam, da tudi gledalce, da prijemo malce bliže tem vsem našim sebinam, ki so bile, ki mogoče premalo debatiramo, no, tako bom rekel. Ok, v glavnem to drži, ti si bil defenzivni vezni igralec, ali imam slab podatek? O, ne, drži, zdaj, če to bolj laično poveja šestka neka. Igral sem pa tudi na drugih pozicijah, sem po potrebi. Zdi se mi pa, da sem bil dober timski igralec, se pravi, nekdo, ki se trener lahko zanese na njega. Zdaj, ne, pa, sej, ravno to sem te hvatil vprašati, ne, zakaj ti meniš, da si bil tam tisto, ker si držal to disciplino in jo potem mogoče zdaj prenašaš tudi v svoje delo, ali zaradi tega, ker si bil čvrst v duelu samo, ali si dober vodo ekipo? Ne, bolj tisto prvo. Se mi zdi, da sem se znal podrediti skupnim ciljem in da sem večinoma izpolnjeval trenerjeva navodila, tako kot si jih je zamislil. In, mislim, da je to bil en mojih večjih talentov. No, to, da sem znal uresničevati trenerjeva navodila in se trudil to delati za ekipo. No. Malo sem vsem pobrsko, ne, tudi za nazaj malo poskušamo predstaviti, kakšne zgodbe imaš. Ne. Ti imaš zelo zanimivo zgodbo kot igralec. Si tudi izkusil te slasti zmagovalne mentalitete. Ne. Se pravi, kolikor sem jaz gledal, si olimpijni igralec bil, ne, čeprav drži to mlajših kategorijah, ampak za člane si ti kaj igral ali nisi? Pri Olimpiji? Ja. Ja, jaz sem bil pri Olimpiji, v Olimpijo sem prišel kot kadet, kot izhodni kadet, ja, iz Ježice in potem sem bil 8 let tam, vse skupaj. Aha, tako da si tudi za člane nastopil tam. Ja, do konca mladinskega staža, potem pa sem bil na posojah, kar je bilo vse ok, v tretji ligi, drugi ligi, potem pa tudi, mislim, da 2 leti
v prvi ekipi. Ker slasti zmage in to si pa predvsem v Domžalah okusil, ne? Ja, v Domžalah smo imeli takrat res dobro generacijo. Tam smo bili prvaki dvakrat zaporedoma in takrat je bilo res več zmag kot česa drugega. Ampak, kaj pa vem, pri Olimpiji sem recimo okusil pritisk v Domžalah, nam je šlo vse gladko in smo pač izkoristili tisti moment v tistih dveh sezonah. Naprej sem pa okusil vse, se pravi od borbe za obstank, od standardnega nastopanja za neko ekipo do rezervista, do občutil sem tribuno, občutil sem vse, kar pač en profesionalc lahko občuti in to je bila v celoti gledano res lepa izkušnja in zanimiva. Ki te je krepila, pa ti zdaj verjetno precej pomaga v komunikaciji z igralci pa vodenju ja. teh ekip, ki si jih do zdaj vodil skozi svojo kariero. Ne. Si imel pa tudi ene dve zanimive tujine, ne, sem jaz gledal. Ne. Si bil tudi na Cipru, pa si tudi bil v Albaniji, kjer si bil tudi v pomembnem klubu albanskem, tako. En bolj trofejnih vse en, ne. No, mislim, moja prva izkušnja je bila v Avstriji. Iz Olimpije sem šel v Avstrijo, v takrat prvo ligo Bregenz. In, takrat sem bil star, mislim, 23 ali 24. In že tam sem imel v bistvu spone, pace, vse, kar se da doživeti v eni sezoni. Druga v tujini je bila res Cipar. Tega se najraje spominjam, zato ker se je tam tudi rodil moj sin, Alex. Ki ga zdaj tudi pozdravljam, se ne vem, če bom to sploh poslušal, verjetno ne. Mogoče skako leto, dve. ja, v Albaniji pa tudi, to je bila pa zelo zanimiva izkušnja, ker tam sem pa doživel vse živo, lepo in grdo, kar v pol leta. Recimo zdaj kot trener, v čem mi to pomaga? V tem predvsem, da vrtim film za nazaj, ko sem v podobni situaciji, kot je recimo zdaj moj igralec, poskušam spomniti, kako sem jaz takrat razmišljal, kako sem jaz dojemal, ne vem, trenerjeva navodila, situacijo na igrišču, ne vem, medije in vse ostalo. In tukaj poskušam pol odreagirati tako, da bom dobil nek pozitiven odziv od igralca. Ej, tako skozi to igralsko kariero, kater trener ti je najbolj ostal tako, da lahko rečeš, da te je dvignil ali da ti je, ne vem, kot nek vzor, ki bi se želel tudi po njem pol zgledovati? Ali nimaš tega svojega, ker jaz to dostkrat rečem, ne, kdo so tvoje velikani, ne, v tem primeru? Tukaj bi moral res kar vse omeniti. Sploh zdaj, ko človek malo dozoreva in gleda bolj realno na te stvari, ne bi izpostavil kakšnega trenerja, ker jih je res bilo ogromno odličnih. Res je pa tudi, da ko si igral, jaz se imam, ali pa so me imeli za relativno inteligentnega nogometno in splošno. Ampak, ko pogledam in vrtim film za nazaj, kako sem jaz dojemal nekatere situacije, ki so se meni zdele krivične in kako vem, kako je zdaj drugače, vidim, da je to čist druga znanost ali pa drug šport, biti igralec ali trener. In večinoma se spominjaš dobrih stvari in situacij, ko je bil takrat nekdo trener. Kljub temu pa, recimo, veliko mi je dal že v mladinskem pogonu gospod Matović, ki je bil moj trener, ki je v tem trenutku mogoče en mojih mentorjev, ker je na vsakem treningu in ima neverjetne izkušnje. Po drugi strani pa tudi na Olimpiji, ko sem bil, je bil moj trener Mihajlo Petrović, ki je takrat sem mislil, da me ne mara, da me šikanira, da me namenoma pušča ob strani, ampak zanimivo je pa, da sem si, kar se tiče saj nekega trenažnega procesa ali pa nekih malenkosti, ki ti jih trener da, mogoče največ zapomni od njega. Zdaj, ko se malo bolj zrel, vidim, da ni vedno tako, kot se ti zdi, ko si igralec, ker si v bistvu
je to nek individualen šport znotraj moštvenega. Vsak gleda samo sebe, samo takrat, ko ti gre dobro in mogoče se ti takrat malo zamegli pogled. No. Pa bi tu, tako malo provokativno, bi Dan še vedno rekel, da takrat, ko si bil kot igravc, pa si imenil, ne vem, ta pa tam je najboljši trener, bi danes kot trener še vedno pogledal nazaj, bi rekel, ja, to je to, on je bil najboljši trener. Ne bi, se pravim, da je, ker takrat sem menil drugače, recimo prav Mihajlo, ne, ki je, zdaj vem, da me je s kritiko spodbujal k temu, da bom boljši, ne, takrat pa ga nisem mogel videti, mogoče, ne, ker mi pač ni namenjal minut, ni mi namenjal, jaz jih pa očitno nisem zaslužil in to zdaj vem. Imel sem pa, ne vem, kopico odličnih trenerjev. Zdaj, spok, ne vem, če bi koga izpostavljal, so bili in Bojan Prašnikar in en belgijski trener v Avstriji, fantastičen, ciperski trener, fantastičen. V Sloveniji sem jih imel ogromno. Zdaj, spet, nočem nobenega tukaj... Pa si takrat, rečemo, že razmišljal tudi, kot si igral, da boš tudi postal enkrat trener, ali si to šele potem? Se pravi, da te kdo od njih navdušil, da bi lahko ti to tudi počel, ali pa da bi si želel ti tega početi? Niti ne, ker jaz sem to bolj ob koncu, ker jaz sem dosti hitro zaključil svojo kariero, pri 31-ih, 32-ih se mi zdi. In v to me je usmeril na koncu Tomaž Petrovič, ki je bil moj trener v Bravo Interbloku v tisti ekipi. In v to me je usmeril, potem sem rekel, ne vem, bom pač poskusil in bom videl, koliko me bo to navdušilo, če je to zame, če je tak način življenja zame, ker sami vemo, kako je med kariero, da je veliko plusov, je pa tudi dosti minusov, kar se tiče prostega časa, časa za družino in podobno. In se pravi, Tomaž Petrovič me je takrat porinil v to, mi to ponudil in takrat sem začel s selekcijo U10 na Bravo in takrat se tudi navdušil, ker me je pa hitro prijelo. No, sem videl, da verjetno imam nek talent za to, po drugi strani pa tudi strast do nogometa in to je bilo odločilo. Mi dva smo se zelo hitro srečali na kadetski ligi potem, ne? Ja. Se še spomneš najnih borb? Ja. Zdaj smo imeli ravno z Jakobijolom, smo imeli dajo, ne, tudi. In se pravi, Jaka Bijol pride ta teden ven, ko mi dva tole snemamo, ne. In sem med dodajo, sem se začel smejati, ne, in sem se spomnil, a ja, to smo mi še imeli, ti si takrat v Bravo igral, ne. Je bil ravno takrat pri kadetih, ne. Ne, moram reči, da jaz sem bil zelo fasciniran takrat, ko si bil ti še kadetski trener Brava, z vidika zelo ste bili dobro organizirani. Se pravi, en del je zagotovo pač ti omogočal klub, ampak določene stvari si v ekipo se je videlo, da pač prinašaš ti pripadnost, ne vem, to, da oni čutijo, da so del nečesa in da imajo občutek nečesa velikega. Maš to občutek, da tudi prenašaš zdaj naprej v članske moštvo, ali mislim, verjetno nisem prvi, ko ti to govori, ne? Vsi prvi, ki mi to govoriš, hvala za to. V tem nisem kaj dosti razmišljal, se mi zdi pa, da meni je veliko dal klub, Bravo. Zakaj? Zato, ker je to tako stabilno okolje in ti da čas, da razvijaš vrednote, ki jih zagovarja tudi klub. In to je eno od teh stvari je pripadnost. In v teh časih je verjetno vedno težje te stvari res razvijati, ker je poplava vsega, denarja, informacij, nekih zunanjih motilcev in podobno. Imam pa rad, ja, rad imam red, rad imam disciplino, pripadnost in sledenje skupnemu cilju, ker se mi zdi, da je to pač osnova nekega športa, sploh tekmovalnega. To smo razvijali tudi, mislim, razvijali, poudarjali tudi v mlajših selekcijah, ampak pri članih se mi zdi pa, ko se igra na rezultat, je pa to ena od osnov, ki jo morajo igralci sprejeti in kdor jo sprejme, je zraven, kdor ne, ga počasi ni več. In mislim, da to prenašamo tudi z našim timom, no, tudi na člansko moštvo Bravo. Dejma se vrnat na tvoje začetke, te trenerske, ne?
Se pravi, Petrovič te je navdušil za to, da si ti šel v trenerja. Kaka je bila tvoja prej predstava in potem, ko si začel delovati kot trener? Koliko si imel ti popačeno to sliko, če zdaj gledaš za nazaj? Jaz sem imel že stik s tem, s trenerskim delom že leta in leta nazaj, ker moj oče je bil tudi trener. On je bil trener v Krki, ko sem jaz bil otrok. In sva se veliko pogovarjali o nogometu. Načelo mi je on tudi kazal, oziroma razlagal, kaj je bistvo nogometa, prostor, čas, razumevanje igre in te zadeve. Tako da nek prvi stik pa približno sliko sem imel. Potem pa jaz, če sem kaj imel, sem imel to pamet, da sem vedel, da nič ne vem. V tistem trenutku, ko mi je Tomaž Petrovič to predstavil in sem bil odprt za znanje, za učenje in sem še vedno. In mislim, da je bila to ena od mojih prednosti, da nisem a priori pomislil, da če sem pa igral nekaj nogometa profesionalno, da pa zdaj znam voditi ekipo. In se mi zdi, da je prav, da sem šel čez selekcije res postopno, počasi, U10, U12, potem nekaj časa kadeti, nekaj časa mladinci in šele potem v člane, ker sem imel izzive na vseh teh selekcijah. In bi zdaj, takrat, ko začenjaš, si zasud z nekimi informacijami, jih ne znaš filtrirati, misliš pa, da na trenutke, da že nekaj veš. In pol, če se s takimi stvarmi zadovoljiš, si najbolj pameten in obstaneš. Jaz sem pa imel to kakovost, da sem vedel, da sem odprt za vsak nasvet, za vsako kritiko, za vsak predlog. In se pravi, skozi ta leta se učim in se poskušam nadgrajevati in se še najbolj pomembno obkrožati z ljudmi, ki vejo več od mene. In to je eno od bistev, se mi zdi, trenerskega dela. Včasih je dosti, če te že kdo kaj dober kritičnega vpraša, da ti sproš način razmišljanja. Ne? To se meni dosti kad dogaja tako z mojo ženo, ko mama kakje debate. Ne? Ja, to je podobno. Ja, imaš ti podobno izkušnjo vredno do doma. Ja, ja. Čist neki tako nepričakovano vprašanje. To nisem razmišljal, lahko bi šli v tej smeri. Ok, ampak ti si pol, lahko rečemo, da v tem razvoju Brava, ne, si ves čas sodeloval. Mi dva smo se tudi takrat, se spomnim, ko ste vi prehajali iz druge v prvo ligo, smo se srečala po zim, mislim, da v Kopru ste igrali prijateljsko tekmo, ne. Smo še tako malo debatirala po tekmi. Moram reči, da tudi takrat preseneto tako, čuj, kaj si kaj videl, kaj bi ti kaj drugač, ne, pa smo izmenjali ene par besed. Ampak ves ta razvoj, ne, Brava kot takega, ne, lahko povezuješ, da je to tudi tvoj lastni razvoj hkrati, da ti rasteš z njimi, z ostalimi v klubu in tako. Ja, ja, vzajemno. Sej, meni je čisto jasno, da brez nekega tima ali pa okolja pravega teže napreduješ. To, kar smo mi v teh letih naredili, je, da prvo, zelo zaupamo kadru, ki ga pripeljemo, se pravi trenerskemu, pomožnemu kadru in res skrbno izbiramo ljudi. Poskušamo pa vsakega spodbuje, da podobno razmišlja, se pravi, ne da podobne stvari razmišlja, ampak da je željan znanja, da se ne ustavlja, da poskuša iskati rešitve in podobno. In tukaj res, neverjetno je, kako so vsi te ljudje, s katerimi sem jaz zdaj tukaj obkrožen, recimo v prvi ekipi, prodorni vsak na svojem področju in da res potiskamo en drugega naprej. To je neka stvar, ki jo je v končni fazi, za katero je najbolj zaslužen predsednik, naš častni predsednik, Darko Klarič, ker kakošnokoli mnenje ima kdo o njemu, je on ta, ki vzpodbuja tak način razmišljanja od samega začetka. In to, kdor to začuti in sprejme, ima super popotnico za svoj razvoj.
te zelo dobro razumem, o čem govoriš, ker sem podobno zgodbo z njim doživljal v Celju. Ne? Tak, da je takrat, pač tudi eden gost je bil Marjan Pušnik, ne, ki nas je nabral takrat še malo mlajše, trener je isto skupaj, ne? Ampak je od zadi celotne zgodbe pa je bil gospod Klarič, ja, tako da vem, o čem govoriš, vem približno, kaj se tudi, kakšni so tudi davki vsega skupaj, ne, da dela je vedno dovolj in ampak na koncu brez dela itak ne bo nobenega napredka, ne, tako da moramo eno zajemnosti. Jaz bi te tu vprašal, v tem prehodu, ko ste vi šli iz druge v prvo ligo, ne, ko ste vi vedli, da morate igrati na rezultat, koliko si ti bil pripravljen, glede na to, da te poznam iz, rečemo, kadetske lige, ne, kjer si ti želel igrati nogomet. Tebi ni bilo dovolj samo, da zmagaš, da rečem, ti si želel tudi malo, grd bom rekel, zdaj ponižati, ne, ker sem jaz podoben karakter, tudi se mi zdi, ne, da nasprotnika res zdominiraš, tako ko bi rekel, tako ko igra Pep Guardiola. Ne. Zdaj, ampak vse ne je razlika, če ti lahko v enem obdobju nekaj riskiraš, pa ti ni prioriteta, da si prvi na lestvici in potem, ko moraš to filozofijo spremeniti, ko izključno tekmuješ in igraš na rezultat. Koliko je bil tebi ta prehod ali pa klik v glavi, koliko ti je bil težek? Res je, da mislim, drugačno poslanstvo je delati v mladinskem pogonu, pa potem v članskem. In tukaj sem jaz znal potegniti neko ločnico, imeli smo pa dovolj časa, ker mi smo v drugi ligi igrali dve sezoni. Prva je bila kot neko privajanje na ligo, v drugi smo imeli pa že jasen cilj, čeprav tega nismo razglašali. In že tam smo čutili pritisk, rezultate in iskali rešitve, kako znotraj naše filozofije najti, dosegati rezultat. In tiste tekme tudi niso bile več tako lepe in tako dominantne, so bile pa pragmatične, vedno bolj. In mislim, da smo v tej sezoni, v drugi ligi, smo se že počasi in tudi jaz sam bolj naučil filtrirati, kaj z neko stvarjo dobim in kaj z drugo zgubim. In mislim, da nam je to bilo zelo, zelo pomembno v prvi sezoni, v prvi ligi, podobno v drugi, ko smo bili vedno v neki coni obstanka ali pa izpada in takrat se bi hitro lahko obrnilo v drugo smer. In ta izkušnja iz druge lige nam je bila zelo pomembna. Ker ravno to, ne, potem, ko ti priješ v prvo ligo, verjetno v prvi sezoni si vedno neki outsider ali pa tako. Razen, če boš res veliki igralcev spremenil, pa še to je nek davek, tudi to, da si mlad klub, da si nov klub v prvi ligi, te imaš neko obdobje prilagajanja. Ne? Vemo, kolikrat se pri nas en zgodi to, da ekipa pride v prvo ligo, pa imajo težave potem z obstankom in izpadajo dosti hiter. Ne? Vemo pač tudi primera Radomelj, ko smo imeli pač Hanžiča tukaj. Ne? Ampak rečemo, zdaj, ko ste vi šli v to prvo ligo, kaj se je moralo spremeniti? A ste vi ob tem tudi nadgradili? Igralski kader, trenerski štab, način treniranja, kaj prilagodili, povečali resurse za to, da so igralci bolj pripravljeni? Kaj ste spremenili takrat? Velik premik je bil v pogojih dela. Smo imeli boljša igrišča. Mislim, to je ena od stvari, na katero sem jaz najbolj alergičen, če lahko temu rečem. Se pravi, to hočem imeti čim boljše pogoje za delo za igralce. To je ena od stvari. Druga, okrepili smo strokovni štab. Kakorkoli smo delovali v nekih relativno skromnih razmerah, smo se vseeno zborili in dobili zelo številčen strokovni štab. Že v drugi ligi je bilo to ok, za prvo pa sploh, ker to količino dela in stvari, ki je prva liga prinesla in operativno in na igrišču, smo obvladovali s tem, da nas je bilo več, ki smo sedili temu skupnemu cilju. Imeli smo jasno razdeljene naloge, kar se pa tiče igralskega kadra, tukaj je bilo pa tako, da mi imamo neko poslovno
politiko, klubsko in športno. In zdaj znotraj tega nismo hoteli delati nekih tektonskih premikov, oziroma jih načeloma nikoli ne bomo. Se pravi, produkcija mladih igralcev, da mladi slovenski igralci dobijo priložnost prej kot druge. Tega smo se držali in smo se zavedali tudi tveganj. Zato je tudi predsednik v tistem trenutku rekel, da ni imperativ obstanek, ampak naredimo vse za to, da bomo na naš način obstali, če bomo. Ne? In tukaj smo imeli polno podporo, popolno samostojno športnega dela, direktor Dejan Močnik ima čisto avtonomijo tukaj, kar se tiče kadrovanja, kar se tiče smeri, kam gremo v športnem delu. Je pa to v skladu s poslovnim delom. Se pravi, mi v določenem obdobju želimo biti samozadostni, čeprav je to ogromno klubov že poskusilo, ne, in je to mogoče malo utopično, se zdi. Smo pa v zadnjih treh sezonah že dosti blizu temu, da vsake sezoni pokrijemo celoten članski budžet s prodajo igralcev. In to, ta prehod iz druge v prvo ligo ni bil to problematičen, zato ker smo bili pripravljeni. Ker smo ste že bili v drugi ligi potem delovali skoraj na nivoju prve lige, lahko rečeš? Skoraj na nivoju, kot delujemo zdaj. Ja, ok. Ker jaz bi skr nadaljeval s tem, kar si ti pač zdaj razlagal. Se pravi, jaz tudi dober vem, se pravi, glede na to, da poznam delovanje ali pa ideje gospoda Klariča, ki mislim, da so zelo jasne. Se pravi, vi ali pa njegov način dela je vedno tako, kako si rekel, proizvodna mladih igralcev, spraviti jih v tržno neko nišo, kakorkoli že se to grd sliši mogoče, ampak zdaj tudi z ostalimi gosti, ko smo imeli, smo ugotavljali, da Slovenija bo vedno nekje v coni, kjer bo morala proizvajati igralca za višji nivo ranga tekmovanja. Se pravi, finančno nismo najmočnejši, tudi po kvaliteti liga vemo, katera je, kar pomeni, zelo dober je, če smo mi sposobni že narediti, ne vem, igralca, ki bo lahko šel v drugo kakovostni razred, kot je, ne vem, neka portugalska, Rusija, neki nizozemska, se pravi, smo že zelo, zelo veliko naredili. Ne? Ampak zdaj, tu znotraj bi pa jaz te vseeno malo povprašal. Zdaj, ko si že govoril o infrastrukturah, ne? Rečemo, ko sem prej Biolov omenil, ne, je bila vmes debata o koliko igrišč imajo oni na razpolago, ne, gor v Moskvi. In je rekel, mi imamo 3 igrišča. Je pa dejstvo, ta igrišča se ves čas urejajo, kar je v Sloveniji velik problem. Se pravi, ne vem, ko smo se pogovarjali, mi dva smo bila skupaj v Velenju, ne, pa če vemo, to igrišče v Velenju se pokusi, ampak mora počivati, ne, se pravi, zdaj bom grd rekel, ne dela se na njemu, pa ne zato, ker se ne bi želel, ampak ker ni kadra, ki bi to vzdržoval. Ne. Kje ste vi lahko prvo na tem delu naredili, rečemo, premik, če lahko vprašam? Ker ti rabiš kader, ki vzdržuje igrišče. Ne moreš imeti, mi nismo Chelsea, da imamo 64 igrišč, ne. Pa da čakamo, da vsako se samo podela. Mislim, prvo stvar, ki bi omenil, je verjetno nujno zagotoviti igrišča na nivoju prve pa druge lige, saj ta, kjer se tekme igrajo, da so to vrhunska igrišča. Podobno so, mislim, da že naredili Hrvati, in da imajo večino teh, kaj so že, hibridov. Ja, to je Rožman tudi povedal, ne, da vsa igrišča na Hrvaškem prva liga je nujno hibrid in je tudi Hrvaška nogometna zveza precej pomagala pri tem projektu. Ne. Ja, točno tako. In zdaj, ne vem, mogoče se, ja, to velik trenerjev poudarja na izjavah, ampak to res ni nek alibi za igro. Ne vem, če se javnost kdaj obregne ob to, ne, da je to neko jamranje, ampak verjetno si res ne predstavljajo, kakšna razlika je igrati na odličnem igrišču ali pa na povprečnem. Velika razlika in tukaj gre predvsem za to, da je površina hitrejša in da se razvije večji ritem igre. No? Žoga je dokazano, da na hibridnem igrišču precej hitrej potuje. Ne? Če ga še malo zaliješ, pa je to, ampak ni primerljivo z naravnim. Bomo probali, bom imel enega gosta tudi na to temo, da bomo poskušali tudi te stvari, zavrej, koliko je hitrost razlika, ne? Ker mi tudi vemo, da tekaška razlika igralcev
v Premier ligi poprečna je precej različna, ko pa pri nas, ne, ampak ok, prosti, ko sem te prekinil, dej ti vaše igrišče nam še razloži, kako tam vam je uspel. Ja, ne, to, zdaj pa igrišče za trening. Pri nas ima to pod vzdrževanjem javni zavod, ne zavod za šport Ljubljana. In mislim, da je kadrovsko, da so oni dovolj pokriti, da lahko to vzdržujejo. Vi trenirate pa, večinoma na Žaku? Ja, na Žaku, ja. Nimate okoli Ljubljane kakšnih dodatnih igrišč, kjer trenirate? Ne, mi imamo naravno igrišče Pomožno, tukaj na Žaku, ki je v zelo solidnem stanju. In moram pohvaliti vse te delavce, ker verjetno delajo po svojih zmožnostih. Je pa res, da če bi imeli tri naravna igrišča, vsaka ekipa bi to verjetno morala imeti, je lažje rotirati, popravljati in vzdrževati igrišče, da si ti vsak dan na perfektni zelenici. Ker se tiče pa nekih osnovnih standardov za igro, je pa se pa stvari, tukaj pa ne rabiš denarja, so pa standardi, koliko visoka trava mora biti, kakšni so protokoli zalivanja in to je stvar, ki se bi lahko rešila z enim odlokom, ne vem, nogometne zveze Slovenije in bi že naredili en korak naprej. Pa misliš, da niso vsi prvoligaši za takšen protokol, ker ne vem, še v lanski sezoni vem, da se je Klop na eni tekmi v Angliji zelo pritoževal, da niso zalivali igrišča pred tekmo in da je verjetno poškod, da ni problem, pač je rezultat, ampak da že s tem, ko ni zalito igrišče, se ne vem, v kolikem odstotku povečuje možnost poškodb. Mislim, da nismo vsi, mislim, smo v naši Sloveniji, ne, teh prvoligaši pa drugoligaši, ki imajo te možnosti, da smo vsi za to, da se igrišča zalivajo. Smo, zdaj pa ne vem, sem prioritete je treba postaviti. Ne? Nekdo, ki odloča, se mora, ker to so majhne stvari, to ni veliko dela. Ne? To je sem, se pravi, odločevalc pove, tako mora biti, to preverjati in se tega držati. In tukaj ni nobene prevelike filozofije. Jaz mislim, da je to eno stvari, ki se najlažje lahko implementira. No? Bi pa prinesla sigurno veliko. No? Ja, tudi za gledalce verjetno, ker je zagotovo tu potem razlika v tempu, ker tudi igralcu omogoča hitrejše pot žoge, tudi večji tempo. Ok, kje ste pa glede ostale infrastrukture? Se pravi, vi praktično trenirate na enem igrišču, verjetno takrat, ko je zelo hudo, trenirate na umetni travi. Koliko ste pa z ostalimi resursi, kar se tiče fitnessa in ostalih stvari? Tukaj imamo, mislim, že naša želja. To bi vam moral malo več povedati o našem načinu dela, ker mi imamo recimo kondicijskega trenerja Darjana Šuštarja, ki je fantastičen in on ima tako občutek, ogromno znanja, pa tako občutek za, če temu rečemo, kondicijska priprava, da večinoma delamo vse na igrišču. In v povezavi s tem, kar mi hočemo igrati, se pravi vse v kontekstu nogometa. Zato tukaj niti ne gledamo v tej smeri, da bi imeli prav nek fitness, ampak mogoče pa zaprti prostor, kjer se bi lahko v vodni deli treninga ločili tudi fizično od glavnega dela. To, ko govorimo to pripravo telesa, valčkanje, razne te... Ja, preventiva, tako. Ugrevanje, dvig temperature, moč in podobno. Ne? Drugač pa, sej mi dva lahko gremo kar v konkretno v vaš način dela. Sej, jaz mislim, da nas vse zanima, na kak način vi delate. Lahko gremo tudi v nek, ne vem, normalen tedenski cikl, približno kak vi delate. Zdaj, lahko pa zbereš, mogoče glede na to, ali smo v pripravljenem dobi ali pa tekmovalnem, glede na to, da smo na začetku priprav, lahko gremo tudi v pripravljenem obdobju, kako imate. Sam, dej mi eno tekmo na konc tedna zram, prosim te. Načeloma smo skozi bolj pogumni, ker se tiče, bili smo konzervativni, ker recimo naša trenerska stroka oziroma učeni smo bili predvsem iz vidika kondicijske periodizacije, vedno. Ne? In to je neka osnova slovenske stroke. V teh letih. In vi ste tukaj, zdaj v 8-tedenskem ciklu, ne? Zdaj pred... Pred sezono, ja. Ne, šest. Šest imate. Ja. Tako hitro, ok. In to je super, to je veliko, ne, za naše razmere. Kar sem pa hotel povedati, ok, ta naša
dogma, kondicijska je, je pravilna, postopna, konzervativna in, in malo škode naredi, kar se tiče telesa, kar se tiče zdravja. Ne? Najmanj možno in to, to je super, ampak mi vseeno izhajamo iz neke nogometne periodizacije. In tukaj smo vsako, vsake pol sezone se mi zdi bolj pogumni, predvsem zaradi tega, kar nam to daje na igrišču. Mi imamo zelo, zelo malo ali nič mišičnih poškodb, kljub temu, da, da smo kar predrzni in kar hitro gremo v neko specialno pripravo, če, lahko, če se iz kondicijskega vidika izrazim zdaj. Govoriš o razvoju hitrosti in tega. Ja, vsega. Poskušamo res izhajati iz nogometa, iz bistva, iz igre, iz, iz tega, kar hočemo videti na igrišču. Lahko sam tu nekaj vprašam. Pa imajo ti tvoji igralci v tem prehodnem obdobju vaše programe ali so prepuščeni sami sebi? To tukaj da kondicijski trener program, ki, ki jih samo zavaruje. Vedno imamo pasiven počitek plus aktiven. Ta kondicijski trener, se pravi Darjan Šuštar in ta program je, s katerimi po katerem pridajo solidno pripravljeni. Je, to je tudi po moje zelo velika razlika napram včasih, ne? Da so včasih igralci prihajali z nule pa s petimi kilami več, ne? Danes se ve točno, vi ti jih boš zvago, pa če ne bo imel tiste kile, bo že hiter kaka kazen tudi preletela. Ne? Ja. Ne, tukaj pa moram reči, da, da so naši igralci fantastični. V vseh teh sezonah so na, na vsako, na začetek pripravljenega obdobja prišli v, v super stanju. In jih je res treba pohvaliti, ker se pa zavedajo, da je to njihovo, ne vem, da je to telo njihovo orodje in da, da, da tukaj ni, ni časa, da, da, da prideš z neko anomalijo, ali je to više kilogramov, ali je to neka porušena statika, ali je to karkol na začetek priprava. V glavnem, če se vrneva nekem tedenskom ritmu, mi vedno izhajamo, da poskušamo ločati uvodni del od glavnega. Zakaj? Ker še vedno nek ideal je, da bi čisto vse delali žogo, vsaj po naših neki zdaj filozofiji, ker je pač premalo časa za učenje najbolj pomembnih stvari, to je razumevanje igre, razumevanje prostora, časa, skupne ideje v igri. Zato poskušamo to ločati, zato ker ko pridemo v nogometni del, želimo popolno koncentracijo in vedno popoln tempo. Se pravi, tam, ko mi začnemo po uvodnem delu z, z neko ali dinamično tehniko ali, ali igralno obliko ali karkol, hočemo popoln tempo, popoln duel v v vsakem trenutku. Se pravi, da je vse enako tekmi. In tukaj se mogoče malo razlikujem, ne gremo tako postopno, ker zaščitimo jih v uvodnem delu, pripravimo telo za napore, potem pa zahtevamo res maksimalen mentalni in, in telesni vklopno. Pa kak imate pol zdaj, rečemo, kar si rekel, vse delamo na igrišču, imate vi potem zdaj to, kar je tudi v trendu, se pravi, ta mikrodozing razvoja moči, hitrosti, se pravi, ta tako, da vsak trening nekaj malega naredite na, na teh področjih, ali imaš še vedno, ne vem, prvi trening je bolj uvodni, pa potem drugi trening hitrost, pa potem tretji trening več mogoče na laktato, pa četrti trening zelo spuščamo, pa tako. Na kak način imaš ti, rečemo, ta kondicijski del razdeljen? To gremo v, ne gremo več tako matematično, da bi, ne vem, osnovna moč, osnovna zdržljivost, držimo se teh postulatov, pa v torek hitrost itd. Ampak te, te stvari res poskušamo razvijati skozi igro. In z doziranjem prostora, številom igralcev, trajanjem neke igralne oblike ali pa kaj podobnega. Ne? Ok, tukaj, pa koliko imate vi, rečemo, monitoring, kako nadzirujete zdaj te igralce? Imate vi live GPS-e ali imate post, pa pripravljali samo ugotavljate, kje ste bili približno? A ste zadeli treningi ali ne? Ja, nimamo live. Tukaj pa spet zato, ker na začetku, ko smo, ko smo šele kupili te GPS-e, je bilo neko, neko obdobje, ko smo testirali sami sebe in vse, vse vaje in, in load oziroma obremenitve na teh, na teh vajah. In potem, mislim, v nekem obdobju pol leta, enega leta smo prišli do, do, do nekih
nekih številk, ki so nam bile pomembne za našo igro in potem primerjali z tem, ko smo začeli nadgrajevati ali povečevati obremenitev, kaj nam daje dovolj varnosti in kaj nam daje dovolj transferja v našo igro. No. Tako da mi čez te cifre ne gremo, ne gledamo niti razdalj, gledamo sem tisto, kar je najbolj obremenilnega, recimo hitrost do 25, se pravi, mi imamo dve coni, ki sta nam pomembni, hoje sploh ne merimo, nas ne zanima, hitri tek in šprint nas zanima to, in temu rečemo power eventi, to so vsa pospeševanja, zaviranja, skoki in podobno. In smo tukaj, je Darjan v bistvu to razvija, dobili neko vrednost, ki jo potem razvijamo in opazujemo. Razvijamo, opazujemo. Se pravi, če nadgrajujemo, nas zanimajo najbolj te tri zadeve. Ok, pa rečemo, če ni skrivnost, kje ste zdaj vi, ne vem, kar se tiče količina tedenskega teka glede na tekmo. Zdaj, mi smo imeli zdaj, mislim, da je Simon je rekel 2,7, Dušan je rekel 2,5, mislim, da glede na, se pravi, če bomo mi za vikend pretekli nekje 10 km, moramo mi do petka nekje preteči 2,5-kratnik tega. Ne? Kje ste pa vi glede tega? Imate to sploh razdelano ali vas to ne zanima? Ne zanima. Mi smo približno pri 3-kratniku, ampak tukaj govorim sem za te intenzivne parametre, ki sem jih prej naštel. Se pravi, high intensity pa sprint. High intensity sprint pa power eventi. In to nek 3-kratnik, res pa je, da mi zakaj smo ločali? Ker hočemo povečevati predvsem to troje v kontekstu našega nogometa. Zato, ker hočemo povečevati tempo, s tem biti boljši od drugih klubov v prvi ligi, ker se nam je izkazalo, da nam to prinaša tudi med drugim rezultat. In to, ta trikratnik ni nujno, da ga vsakeč dosežemo, ker treniramo recimo enkrat na dan, kot zanimivo, že 2 leti, nikoli dvakrat, ker poskušamo to našo nogometno periodizacijo kombinirati s tisto kondicijsko, o kateri sva prej govorila, pa po tretji strani še s psihološko. Tukaj se nam zdi zelo pomembno, da znamo opazovati tudi, kdaj je preveč mentalno naporno in da v tistih trenutkih tudi zmanjšamo neke obremenitve. Dobar, potem kaj ti pričakuješ od enega igralca, ko pride v klub? Se pravi, vi imate večinoma treninge dopoldanske ob 11, tako verjetno, ko zdaj je ugotovljeno, da je to v bioritmu najbolj idealno tudi za razvoj igralca. Kaj zahtevaš ti od igralca v nekem normalnem dnevnem ritmu? Kdaj pride, kaj more prej narediti, kaj še pričakuješ po treningu, imate skupne zajtrke, kosila, kolikrat se to prakticira, čemu je to namenjeno, tako, še kaj zraven, kakega psihologa, predavanja, kako imate to nastavljeno? Zdaj že pol leta imamo skupne zajtrke, igralci pridejo uro in pol prej v klub, kjer pojejo zajtrk, dobro, zdaj so še ta testiranja, COVID, najprej testiranje, potem zajtrk, potem imajo pa čas za individualno neko preventivo, za masaže, za pripravo na trening. Pred treningom dostikrat naredimo kratek video in pri nas videi trajajo, ne vem, od 5 do 6 minut, tisto, kar naj bi bil cilj treninga, recimo neka faza, ki jo želimo razvijati. Pridejo na igrišče, takrat sledi uvodni del, ko se začne pa nogometni del, pa tisto vsebino, ki smo jim predstavili pred treningom ali pa na videu, poskušamo čim bolj izvajati na treningu. Video imaš v obliki animacije ali imaš video iz prejšnjih treningov ali drugih ekip? Različno, večinoma iztekam, ne animacije, sem iztekam. Se pravi, situacija, ki se je zgodila in ki jo ti želiš, da se pač dogaja. Ali ponavlja, ali izvaja, ali prehaja v neko automatizacijo. V tem smislu, ja. Ok. Po treningu imajo še kakje naloge posebej? Ne. Večino tega individualnega dela, ki je tako opevano, tudi iz tega razloga, če že se odločimo, da je to po treningu in ne zopet ločeno, zakaj, ker je organizem ogret, ker je
ne želimo, da dvakrat prihajajo za to in potem včasih ločimo skupine ali pa sem posamezne igralce in z njimi delamo dodatno. Koliko imaš pa ti glede sodelovanja z individualnimi trenerji narejeno? To je tudi, izven kluba. Ja, se pravi, zdaj zelo vemo, da igralci želijo napredovati, določeni si imajo ali dodatne trenere, psihologe ali karkoli pa že, ne. Koliko vi sodelujete, rečemo, ali pa vaš kondicijski, ker zunaj večinoma igralci še vedno delajo na kondiciji, manj delajo na tehniki pa na taktiki, verjetno, ne. Koliko imate vi pa glede tega, morajo igralci poročati ali pač prepuščaš ta del, da bojo oni uspeli narediti tako, kot je treba? Ne, to je eden od večjih problemov, s katerim se obadamo, zato ker mi temu mi pravimo takrat, ko so pri nas igralci, je to nek vidni trening, tisto vse ostalo, ker je pa večino dneva in noči je pa nevidni trening in je to njihova odgovornost. Naša kontrola je pa možno samo takrat, ko jih imamo tukaj. Res je, da jih je veliko, ki sodelujejo z raznimi kondicijskimi trenerji, trenerji tehnike in podobno. In tukaj apeliramo oziroma jih probamo naučiti, da če nekdo od teh trenerjev izven kluba ni pripravljen sodelovati z našim strokovnim štabom, da je to neresno in da je to v nasprotju s tem, kar si on želi v karieri. Čeprav tega ne more kar tako razumeti, ne? Ampak preobremenitev na kateremkoli področju je negativna. In zdaj poskušamo tudi uvesti nek protokol ali pa aneks pogodbam, da je to njihova odgovornost in da bojo tukaj tudi denarne kazni, ker na koncu koncev gre za njihovo zdravje in za dobrobit ekipe. Ne? Nismo pa še tako daleč, da bi temu problemu najdli rešitev. Ja, to bo po moje zelo velik problem tudi v prihodnje. Ne? Tudi Marjan Pušnik je, zdaj, ne vem, če si ga uspel poslušati, je zelo zanimivo, ko je rekel, glavni problem nastaja v tem, da mi lahko še imamo igralca praktično dva treninga na razpolago. Ne? Vse ostalo je pa že vse druge stvari, se pravi, ali je kondicijski, ali je psiholog, ali je, ne vem, neke druge stvari in da problem je uigravanje ekipe, sploh takrat, ko je ritem sreda, sobota. No? Tako da to bo ena od težav, ki se bomo trenerji srečevali v prihodnje. Ne? Tako da te opomnem, ne? Zdaj že gremo v drug pol čas, počasi, ne? Tako da ura nama lepo teče. Ko si govoril prej o timu, ne? Kak je zdaj tvoj tim, tvoj štab, koliko ljudi imaš ti trenutno na razpolago, s katerimi sodeluješ? Ker tako, ko si rekel, ne, na začetku je bilo to malo, ne, in potem se ti je zdaj povečevalo, ker če hočemo biti pač kvalitetni in če hočemo, da so igralci dovolj spočiti, ker to je zdaj tudi eden od težav, ne, da bojo oni regeneracijo naredili tako, kot je treba po obremenitvi. Ne, kak je zdaj tvoj tim, no, res vseh teh ljudi, ko skrbi za igralce? Ok, se jih lahko naštejem vse. Ok, Darjana sva že omenila, Darjana Šuštarja, on je kot kondicijski trener, čeprav si ne želi te oznake, on je nogometni kondicijski trener in tukaj se jaz kar strinjam. Head of performance. Dobro, ja, zato ker se navezuje na bistvo. Ne? In on tudi, recimo, razvija vso to tako zvano kondicijo samo v vedno ožje samo v tisto, kar nogometaš rabi na tekmi. Se pravi, vsak gib ali pa vsaka vaja, ki on sestavi, je to, kar se dogaja na tekmi. Potem je Aleš Arnol, on je za metodiko treninga, tukaj je fantastičen, metodika treninga in video analize. Vsakič se usedemo zjutraj, ne, se pravi, še preden pridejo igralci in gremo, normalno imamo tedenski plan okviren, ampak potem se pa točno odločimo. No, predvsem, na tvoj del dneva, kak tvoj dan zgleda, to še pridemo. Ok. Dobro, se pravi je Aleš Arnol, potem je zelo pomemben člen je Miha Obrez, trener vratarjev, fantastičen,
In ne vem, rezultati njegovega dela so, so vidni zdaj že, že leta in se jih da kar dobro našteti, vse te vratarje, ki jim je pomagal do koraka naprej. Potem je Nik Salaj, še eden pomožni trener. On, on je neka povezava med Darjanovim delom in, in strogim nogometom. To, potem normalno športni direktor je nad nami, on je prvi. Potem imamo, se pravi, psihologa Robija Misijo. On ni dnevno upleten, dela pa ogromno z igralci, ki si tega želijo ali pa pri katerih vidimo, da bi, da bi bilo to pomembno. In zanimivo res, on je tako globoko upleten v, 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 v model igre, v, v to, kaj hočemo mi dosežiti, da, da res odpira, zelo pomaga. No? Igralci, tisti, ki, ki želijo tak način sodelovanja ali pa pomoči, napredujejo neverjetno pri njemu tudi. Dobro, sam vprost, ko skačem spet noter, sem moramo povedati, ne, Robi ni navaden psiholog, Robi je trener, ne, on, ja, on, to, to. On je izobražen trener, vrsto let je delal v Triglav Kranju, ne, ja. Tako da tudi vodja nogometne šole je bil tam, tudi pomaga v bistvu zdaj v, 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 pri usposabljanju trenerjev na NZS-ju, tako da ni, ni navaden psiholog, no, to sem se hotel sam reči. Ja, to, to je res, no, on ima, on ima ogromno izkušen, športni direktor, vodja šole, trener. Tako, tako, tako. Tako da je odličen. Potem, mislim, v štapje štejem še tehničnega vodjo, normalno zelo pomemben, Jan Vošnjak. Potem imamo tri fizioterapevte, Eneja, Evo in Kim. Evo smo gostili, ne? Ja, ja. In zdravnika. Ste se povečali, zdaj vidim, precej, ne? Tudi na tem ja, delu. Ja. Ja, ja, smo, ja. Sicer tukaj, tukaj smo še, še tako, da ni, to, to niso vsi stalno zaposleni, ampak so njih honorarno in, in kombiniramo. Ja, ja, ampak to je tim, tvoj tim, s katerim ti ja. Delaš, ne? Smo dnevno v kontaktu, no, in normalno zelo pomembna oseba, ekonom Aleš Svetlin, ki je, vsi vemo, da, mislim, en starejših trenerov mi je rekel, da, da sta najpomembnejši osebi v v takem timu ekonom in fizioterapevt. Ne, in to, z njima je igravci največ kontakta. Več ja. Ko s tabo. Ja, točno pa, to. Ve, pa več mu povejo kot tebi. Ja. To je tist, kar je naj, naj, najbolj pomembno. Ne? To je res, ampak tudi tukaj so te ljudje vrhunski, zato ker ne sme, ne sme tudi vsaka informacija pridati do glavnega trenerja. Znajo filtrirati in res, ima, res imajo občutek. Ne? Tisto, kar se jim zdi, da je, da je, da je res pomembno za ekipo ali pa za nekega igralca, tisto nekako skomunicirajo, ostalega pa ne. In tukaj, tukaj so res odlični. Pa, pa zelo lepo je priti v prvo v klub, ko te nekdo, ki je nomato počaka, pa je nasmejan, pa reče zdravo, kak si, lep dan in tako naprej. Ne, da je zamorjen. Ja. Tista prva, ja, ja. Prvi obraz, ko ga vidiš. Ne? Tudi to ne, smo že dal čest. Ne? Ja, ne, tukaj pa, tukaj pa res, vsi, vsi te ljudje, ki sem jih naštel, imajo to čustveno inteligenco, so zelo pozitivni, so zelo odprti in to je velika prednost, če, če igralc pride v tako okolje dnevno. Za nas smo pa v tem času postali res veliki prijatelji, nam je pa točno jasno vsakemu, kaj je naša vloga in kaj je naša odgovornost in to je res dobra kombinacija. Se, to je tudi zanimivo. Ne? Ti veliki klubi vedno pravijo, da igralec, ko pride v velik klub, pol leta je vedno prilagajanje in potem šele v drugem, drugi sezoni mi lahko računamo nekaj na njega. Ne? Zelo zanimiv mi je tudi ta proces, koliko se trenerji, ko se med sabo povezujemo, ko začnemo delati, ne? Ko si v nekem timu, sploh če je na nov, ne? Je tiste prve pol leta je vedno tako malo previdno, pa da ne bomo ok, ne? Pol po dveh letih, pa tudi če koga kam pošleš, veš, zakaj si ga poslal, ampak lahko naprej delaš, če, če si na tistem nivoju, ko moraš biti. Ne? Tako da to mi je tudi zelo, zelo zanimivo. Zdaj mi pa povej, kako izgleda pa pol to je tvoj delovnik. Se pravi, glede na to, da verjetno si rad za, za zgled prvi prideš, zadnji greš, zdaj, ko snemamo tole odajo, zdaj bo že proti 10. uri si še ti kar na klubu, tako ne. Ni vsak dan. Ni vsak dan, ampak vseeno. Kako izgleda tvoj delovnik? Jaz pridem v klub
Ok, zdaj treniramo ob 12, zdaj, ko je tako 3 ure prej ponovat. S tem, da večer prej si že pripravam detaljno ta trening iz nekega tedenskega plana. Gremo pa čez, pol štab pride najmanj 2 uri prej in gremo čez vso operativo, čez zdravje igralcev in vse naprej. In potem res čist v podrobnosti sestavimo trening in tukaj, ok, jaz imam neko vlogo, koliko naj bi ta trening trajal. Vsak mi pove, recimo Darjan, kondicijski, mi pove, koliko bi on rabil glede na dan v tednu. Jaz mu povem, katere vsebine bomo delali in kako naj jih uplete v... In potem on razvija ta svoj del do konca. Podobno Miha Obrez, koliko bo, dokdaj bojo vratari pri njemu. Potem pa z Alešem Rnolom in z Nikom Salajem gremo pa detaljno čez vaje, kaj korigiramo, kaj vržemo ven, kaj dodamo. Smo pa res pragmatični in poskušamo se držati tega pravila 80-20, ne vem, poznaš, ne, se pravi, ali pa 20-80, da z 20% truda dosežeš 80% učinka in ne obratno, ne. Se pravi, tukaj smo res enostavni, poskušamo izbirati vaje samo tiste, za katere smo pripričani, da bo transfer na igro 11-11 najboljši, oziroma na tisto, kar je cilj treninga. In to je to, se pravi, ko to zaključimo, sledi zajtrk, mi gremo potem postavljati na igrišče zadeve, da je čim manj čakanja, da se vsaka vaja lahko priliva iz ene v drugo in to je to. Po treningu sledi, če se odločimo, video analiza za pripravo na nasprotnika, ampak večinoma gledamo 90%, kaj lahko storimo mi, ne toliko, kaj so dobre in slabe strani nasprotnika. To je to. Potem pa je ura, ne vem, 3-4 in gremo domov. Kak pa ti razdeliš potem te naloge? Se pravi, na kakšen način ti deliš naloge? Ker zdaj, na eni strani si ti trener tistim igralcem, ki jih imaš, ne vem, koliko jih imate na rusterju 25-30, ne? Na drugi strani si pa vsejen team manager tega tima, teh 10 ljudi, ki morajo vedeti, kdo bo kdaj kaj počel. Ne? Ker tudi fizioterapevti morajo vedeti, kdaj so na klubu, kaj počnejo, s kom počnejo, ker oni, se pravi, ne vem, a je kdo, pardon, vem, Eva je od njih, je tudi kineziologinja, ne? Se pravi, en se bo verjetno ukvarjal s tistimi, ki so v neki fazi rehabilitacije, eni bojo tiste, ki so, ne vem, po tekmah in tako naprej in tako naprej. Se pravi, tudi ta del mora biti zelo razdeljen, ne? Kdo bo skrbel na katerem delu, ne vem, od pomožnih trenerjev, a boš ti sam nadziral situacijo, kdaj si ti glavni na terenu, kdaj si ti opazoval, se pravi, to verjetno imate zdaj že zelo igrano, glede na to, da že nekaj let skup delate, ne, z Arnolom sta še iz teh unih časov, kadetskih, mladinskih, ne, tako da imate že velik skupnih zgodb. Koliko ti pa to uspeva ali pa koliko imaš tu težave, rečemo, deliti? Ali vi govorite, ker na koncu ne more biti 5 vodi, no, vsen? Sredi treninga, mislim, je jasno, ko jaz govorim, nihče drug ne govori. Ampak to ni zdaj, da sem jaz nek avtokrat ali pa kaj, ampak zato, ker pač tako mora biti, ker je spet največji učink na ekipo, na igralce. Delo imamo razdeljeno, res smo uigrani, ker imamo kilometrino. Skupaj smo že 2-3 leta, eni smo že 5 let skupaj. In tukaj se res poznamo že v dušo in smo s pogledom veliko stvari rešimo. Zdaj pa, če prije pa do, ne vem, nepredvidljivih situacij, jih pa rešujemo sproti. Vsak za svoje področje, naprimer, če prije do manjše poškodbe na igrišču, se to točno ve, kdo to prvi oceni. Ne. Na koncu pa spet se jaz odločam, res smo igrani, recimo fizioterapeut pride na igrišče, podobno k igralcu, podobno kondicijski trener, data neko, ajde, diagnozo ad hoc in potem se skupaj odločimo, kaj narediti s takim igralcem, ali nadaljuje, ali še malo poskusi, ali se ga odpelje na terapijo ali pa karkoli. Tako
te nepredvidljive zadeve. Zdaj pa, kar se tiče vodenja, se pa že prej vodenja vaj, se že prej dogovorimo, kdo bo kje stal, da pokrijemo in kaj bo pokrivo, kjer del vodenja. Kar se tiče glavni, ne vem, treniranja skupne ideje ali pa taktike, večinoma jaz, mi pa suflirajo, če vidijo kaj posebnega in se sproti dogovarjamo. Ok. Zdaj, znotraj tega dela, ne, jaz rad vprašam tudi, kak si ti doživljal spremembo načina treniranja, ne vem, zadnjih 20 let, se pravi, ko si še ti bil igralec in kak ti zdaj deluješ kot trener. Koliko vidiš ti, da je nastala razlika ali pa koliko je velika nastala velikost te razlike od, ne vem, leta 2000, če tako rečemo? Ja, tisto je, boste spet dva pogleda, ker takrat, ko sem 20 let nazaj, sem bil še igralec. Takrat, mislim, kar sem opazil je, da je delitev dela zdaj čisto drugača. Se pravi, da je več ljudi v štabu, glavni trener skozi manj se zdi upleten v vodenje treninga. In zdaj pa, odkar sem trener, je pa to... Mislim, jaz, če bi imeli možnost, bi pripeljal še 4 ali pa 5 strokovnjakov zraven in delamo na tem. Zato, ker vem, da je zelo, zelo težko pokriti vse vidike igre, vse vidike, da imaš čim večjo kontrolo na tem, kaj lahko od igralca zahtevaš, kaj ampak, lahko... Ampak, če bi vse en šel nazaj, ne, bom prišla tudi do tega, ker imam vprašanje, kaj ti je bi bila, zdaj rečemo, neka idealna ekipa, ki bi jo ti potreboval, da bi lahko rekel, ok, tole bi bilo pa blizu optimuma, ampak vseeno, kje ti vidiš, da se je največ spremenilo? A je to v načinu treniranja, a je to pač pomoč skozi tehnologijo, a je to, se pravim, ne vem, mal sem zdaj te mogoče tudi zavedel s čema, ne, ampak jaz se spomnim pač svojega načina treniranja, vemo, v ogrevanju smo tekli tiste kroge, ne, pa potem malo gimnastične vaje, pač to govorim še, ko sem jaz bil kadet. Ne. Pa smo potem iz tega šli na neke šablone, so nam kar govorili, se pravi, neke strukturne situacije, pa je bilo pa še neke igre, ampak te igre je bilo, rečemo, v mojem času, moram reči, da kar malo, no, ali pa sem jo jaz pogrešal in tudi jaz, kot sem začel kot trener, sem manj igral na treningih, ko pa zdaj, ko zdaj gledam. Ne. To je en del, drug del pa kondicijski pogled, mislim, da se je zelo, zelo spremenil. Se pravi, kako trenirati igralca, ko gledamo samo v razvoj njegove moči, hitrosti, vzdržljivosti. Ne. Se pravi, kje so zdaj tiste glavne stvari, ki jih mi treniramo, se mi zdi, da včasih ni bilo tega. No. Koliko ti gledaš na te stvari? To, mislim, zdaj bom povedal, kako imamo mi, kako mi gledamo. Mi vedno izhajamo iz igre 11-11 in je imamo res veliko. To, od prvega dneva do zadnjega dne tedenskega ritma. In ko planiramo trening, štartamo iz te strani, se pravi iz igre 11-11, ki je ponavadi na koncu, kaj je cilj, kako jih bomo dosegali, potem gremo pa nazaj proti vajam, kako bomo čim bolj pripravili igralce, da bojo ta cilj dosegli v igri 11-11. Na koncu se vprašamo, če nam štima kondicijski vidik in če je to vse ok, potem je to ta trening. Se pravi, da gremo iz te strani. Imamo pa res, res, res velike igre 11-11. Mi smo že prvi dan pripravljalnega obdobja igrali 11-11, recimo. Ampak zdaj tem pa drugače vprašal, no? Da vse en gremo nazaj. Če bi si ti kot igralec znašel zdaj pri sebi, se pravi, ti, ko si še igral, ko, pa ne vem, 10 let, koliko je bilo, ko si bil v Domžalah, 13 let nazaj, ne, 27, 28, če se prav spomnim, ne, 15 let nazaj, a je precej razlike, kljub temu, da takrat je, si imel trenerja, ki je bil zelo modern, ne, A je razlika na načinu treniranja, kar ti danes počneš, pa kaj si ti delal takrat v Domžalah? Če se spomnim Domžal, so oni bili takrat dosti pred časom, se pravi in številom ljudi v strokovnem kadru, ker jih je bilo že takrat 4-5, fantastični strokovnjaki,
Se mi zdi pa, da so vseeno imeli manj igre 11 na 11, se pravi manj mi hočemo skozi to igro igralce spraviti v situacije, da jih res sami razumejo in rešujejo, seveda ob neki skupni ideji. Domžale so bile takrat zelo pred časom in se mi zdi, da je bil trenažni proces relativno podoben našemu zdaj, saj kar se strukture tiče. Ste pa imeli, če se jaz prav spomnim, kdo je bil takrat pomočnik, ne, ste imeli pa precej več, ker vem, kakaj je bila filozofija tudi, ne, precej več dinamične tehnike, ne? Ja. V vodu. Mi recimo dinamične tehnike skoraj da nimamo. Imamo jo vedno z nekim nasprotnikom, ki je v najslabšem primeru je pasiven. In to res, če gremo počasi. Ampak hočemo že tam imeti atipične situacije. Non-stop. In tudi, da spraviš igralca v časovno stisko, da mora čim hitreje sprejem narediti, pa čim hitreje odigrati žogo. Časovno, prostorsko in da so te situacije različne, ne? Da to je iz različnih potov, ker niti ena podaja ni enaka, niti en dribling ni enak drugemu. Ne? Ja, to sem jaz tudi opazil, ne? Da recimo jaz imam rad ta ritem dinamične tehnike v uvodu, se pravi priprava, dinamična tehnika, potem igralne oblike, da pač nekje v nekem ritmu dvigujem vse skupaj, ampak sem opazil, da so igralci vedno ugotavljali, da nikoli niso iste razdalje, ne? In da so me začeli vedno sprašovati, zakaj je enkrat daljše, enkrat pa krajše, ne? Zakaj je romb enkrat 6 metrov, drugič je pa 25 metrov. Ne? In potem sem rekel, kaj le misliš, zakaj bi lahko bilo to tako. Ne? Mi je pa všeč ta ideja, da ga spravljaš v časovno ta presijo, ne? Da more, jaz jih rad spravljam pač v tekmo, se pravi, ker že tudi sam, da tekmujejo, koliko hitro bojo naredili, ne vem, 10 podaj, je časovna zanka, ne, pritisk na njega, s tem, da pač nima nasprotnika, kar je absolutno pač nekje drugače. Dajma se vrnati pol na tist tvojo idealen tim, kaj bi ti danes želel, koliko pomočnikov bi rad imel v svojem timu? Sigurno imamo rezerve pri tej analitiki, ker mi se poglabljamo v neke spet isto pravilo, 20-80. Najbolj pomembno nam je, da nam nogometno štima, da nam model igre štima, da igralci napredujejo znotraj tega. Zdaj pa kar kol dodamo, si ne upamo razdeliti to stvar, ker vemo, da se ne bomo imeli časa poglabljati. Vi te treningov ne snemate? Snemamo, ampak ne vseh. Aha, ne vseh. Imate kak poseben sistem ali imate kar kamero? Ne, zdaj imamo kamero, ampak redko v zadnjem času snemamo, ker čakamo pa na tist sistem, ne bomo reklame delali, veo, ali kaj je tisto. Lahko reklamo naredimo, ni noben problem, ne? Ja, kaj je že Radomlje naredil, pa trenutno, trenutno pri nas v Sloveniji ena pač dost bomo rekli, sprejemljiva cenovna različica, pa ponuja zelo veliko tudi potem v komunikaciji, da zelo hitro lahko igralcem plasira stvari. Zdaj, mogoče me bojo pa kdaj sponzorirali, vejo, kaj pa veš, zdaj sem že dvakrat, trikrat omenil to, pa tako. To je ta samostoječa kamera s širokim kotom. Ja, ja. Tam ste v bistvu dve kamere noter, ki hkrati pokrivata, se pravi, 180 prostora in ti izbiraš. Kaj bi rad, ali igralca, ali žogo, ali neki okrog žoge, v glavnem. V nekem doglednem času zdaj mislimo to implementirati in to kamero in imeti nek velik zaslon, da že znotraj treninga to kažemo, popravljamo, ker se nam zdi, da igralci res dobro reagirajo na to, na sliko, na vizualno. Da bi uspeli znotraj treninga tako imeti nekoga, ki bi lahko, ne vem, ok. Zdaj tam še nekaj provokativnega vprašanja. Te ni strah, da boš kompjuter trener postavil? Mislim, mene zanima, ja, ker to je to, če te kavarniške zadeve nas sploh ne zanima. Sploh mene zanima, kako me bo značal. Malo se šalim, vemo vsi, da če gremo danes z trendom, pa če gledamo, kaj je tujina dela, glavni problem po moje tudi pri nas je, kako lahko igralcu predstavimo, se pravi,
kaj se dogaja ali pa kakve so naše želje in to je najlažje ali pa najlepše normalno prek nekega videoposnetka. Ne. S tem, da je pa zelo pomembno, da imamo mi trenerji zelo izdelano idejo, kaj mi želimo znotraj treninga tudi videti, ne. Se pravi neke razporeditve ali pa pod žoge ali kakorkoli pa že. Ne. Tako da... midva se po mojem čiste razumema, tako da te, žal gre svet v tej smeri. Ok, koliko trenerjev bi ti želel imeti kot pomočnikov, da bi ti bilo dovolj? Imaš dva dovolj, misliš, da bi še imel koga, moral imeti še koga zraven? Jaz bi imel še najmanj enega zraven. Ok, trener vrtarjev, trije pomočniki, kondicijski plus... Plus analitik, nekdo, ki bi skrbel za vso to video produkcijo. Misliš, da bi zraven tega kondicijskega bi še potreboval koga dodatno zraven, ali ti pokrivajo ti fizioterapevti tisto, kar ti potrebuješ? Pri temu, ko se z obremenitvami ukvarjamo, bi... Normalno bi bilo dobro, da nekdo še to malo poglobljeno, še bolj poglobljeno razvija, ker tukaj se veliko pogovarjamo o tem, vse te obremenitve, loadi, jih hočemo na nek način združati čist v kontekst nogometa, v katerem trenutku, kam, s kakšno intenzivnostjo iti. Ampak zdaj, ko o tem razmišljamo, je... Preveč dela za premajhen učink in zato se v te stvari niti ne poglabljamo, ampak v neki prihodnosti pa tudi vidim neko zadevo v tem, da se bo še lažje ta ideja, kaj hočeš igrati igralcem, predstavlja, kako intenzivno, kdaj, zakaj. Zdaj pa, ne vem, če me razumeš, ampak to je, se mi zdi, več ko smo o tem razmišljali, smo prišli do zaključka, da v tem trenutku je to brezvezeno. Ste v nekem limitu, ker rabi še ja. Pol kader zraven. Ja, in se... kadrovskem in finančnem in vsem. Ok, še kaj dodatno, fizioterapevte imate tri, misliš, da še rabiš kaj, bolj maserje verjetno? Mislim, ja, imel bi... zdravnika, ki bi bil stalno zaposlen, vemo, kaj to potegne za sabo. In te tri fizioterapevti bi bili dovolj, če bi bili non-stop z ekipo. Ne? In to bi bilo to. Ok. Zanimivo je, ker včasih res, to smo se tudi pač že večkrat pogovarjali, kako, ali pa rečemo Simonom Rožmanom, ko smo imeli, ne? V Celju je imel pomočnika, pa trenerja vratarjev, ki je hkrati bil še drug vratar, ne. In potem ja. Prihajaš ti, ne vem, naprej, ne, in ugotavljaš, kaj vse še rabiš, ne, danes pa recimo ti si želiš vejo, ne, za njega je pa že bilo normalno zdaj na reki, da se je vsak trening, rečemo, z dronom snemal, ne, in da imaš to takoj live in prenosi in tako naprej. V glavnem, zanimivo, kam gre iz tega vidika, da omogočamo igralcu, ker na konci vse to je zato, da bo igralc boljši, ne? Da bo igralc bolj napredoval. In to je, rečemo, tudi en vaših glavnih ciljev. Ne? Prej si že omenil, en od glavnih ciljev ti vam je tudi, da zagotovite vsaj toliko finančno zadevo, da pokrijete budžet, ki ga zahteva člansko moštvo. Ne? Ampak kaj to pomeni danes na trgu, da smo mi, da rečemo, vi kot klub lahko prodate igralca? Zdaj, a to pomeni tudi to, da pridejo menedžerji pa rečejo, ali pa ne vem, nek klub pa reče, ko se mi pogovarjamo o vseh teh tekih pa monitoringu, da zahtevajo tudi kakje take podatke in je s tem lažje igralca prodajati potem? Ne verjamem, zato ker vsi resni klubi si ogledajo igralce v živo in večkrat. In vseeno je tukaj bistvo nogomet, bistvo je, kako on razume igro, kako je usmeren, kakšen karakter je, kaj na svoji poziciji lahko da. Se je pa zgodilo, mislim, anekdota, smešna, je pa eden od igralcev, ki je bil tik pred prestopom, prosil našega kondicijskega trenerja, če lahko malo priredi rezultate, da bo lahko to pokazal nekomu. Ne, seveda, no, ogorčen ne, je dobil, ampak je potem sen prestopil. No. Tako da,
mislim, vse živo se dogaja, ampak na koncu je bistvo nogometno. Ok. Če se malo dotaknemo, jaz ko te malo spremljam, pa ostali tudi en podatek, da ste bili daleč najbolj čvrsta ekipa tega jesenskega dela. Tudi meni se je zdel mogoče v tej sezoni, da ste precej bolj čvrsti v tej drugi coni, ne? In da imate izredno kvaliteten prehod, se pravi tranzicijo iz tega obramnega dela v napadalni del. A si ti kaj letos spreminjal? Glede na to, da se mi je zdel, da ste v prejšnjih sezonah mogoče želeli več igrati. No? Zdaj ne, da letos niste želeli več igrati, da ne bo pomote, ne? Ampak ko ti narediš tranzicijo in si pred golom normalno boš streljal. Ne? Ne boš potem odprtem poziciji za strel na gol, ne, ne boš se ustavljal, pa šel nazaj podajati, pa krožil žogo. Ne. Ampak ste kaj posebi, je bil to tvoj načrt, ali se je to pač zgodilo znotraj procesa treninga in igralskega kadra, ko ga imaš na razpolago? Mi imamo podoben igralski kadar, saj po tipih igralcev že ne dve leti in to je ena od stvari, na katere smo zelo pozorni. Zdaj, to, kar mi hočemo igrati, je naši igralci imajo kvaliteto za to. Kar se tiče sprememb, mi nismo, glede na ta kadar, ki ga imamo, smo v zadnji, mislim, da smo tam okrog aprila, ali ne vem kdaj, spremenili postavitev igralno. Ne, smo šli 4 glanilcev na 3. Odzad, prav iz tega razloga, ker imamo določene kvalitete, s katerimi, recimo, mi hočemo biti čim bolj usmerjeni direktno v gol. In zdaj se nam je dogajalo, ko smo bili v neki postavitvi 4-2-3-1 ali pa 4-3 v prejšnjih sezonah, da smo bili tako osko postavljeni okrog žoge v fazi napada, da nam je zmanjkala rešitev na širini igrišča. Ne? In ena od stvari, zakaj smo šli zdaj v 3-4-2-1, karkor že, je to v fazi napada. Druga stvar, nismo bili sposobni... Vedno smo zagovarjali to, da se res 11 ljudi brani v vsakem trenutku. Ampak s 4 igralci zadaj smo bili po bokih preveč ranljivi. In smo potem analizirali, ne vem, skozi tekme, kaj spremeniti. In ena od rešitev je bila to, da ko smo pač v nekem srednjem bloku, da se branimo s 5. In tukaj smo dobili pokritost širine igrišča v obrambi in v napadu, potem ko napadamo. Zdaj pa te prehodi. 5 igralcev v liniji, ko se branimo, nam je dalo neko, ajde, večjo varnost v fazi branjenja, po drugi strani pa se težko priključujemo naprej. Jaz mislim, da nimamo v letošnji sezoni dobrih prehodov v napad, se pravi po osvojeni žogi. Oziroma imamo tukaj velike rezerve, sploh glede na to, da imamo sposobne igralce za to. Ne? Rezerve imate mogoče v številu igralcev, ampak prehajate tako. Pa zelo hiter gor. In moje je tu problem potem, kako se ne priključijo ti zunanji, rečemo, igralci v pet noter, ne, da bote gor prehajali. Ne. Ja, ker naši napadi načeloma ne trajajo dolgo, ampak to je, to se na tak način hočemo igrati. Zato, ker mi vseeno smo mnenja, da bo v Sloveniji, glede na lastnosti lige, glede na lastnosti igralcev in klubov, da bo tista ekipa, ki bo najbolj direktna in to znala najbolj ponavljati in največ tempa skozi 90 minut dosegala, se pravi v obe smeri, da bo v prednosti. In da nekdo, ki bo to v kontinuiteti delal, bo prvak. Jaz sem v to prepričan, recimo. Zdaj pa kako do tega prit, je pa malo teže. Zakaj to govorim? Zato, ker velika večina ekip v naši ligi ima prvo idejo po osvojeni žogi posest. Se pravi, že tukaj imaš ti dovolj časa, da se postaviš. In obratno, po izgubljeni žogi redko, kjer ekipa igra kontrapresing, ampak se poskuša vračati v blok. In se pravi, če pa ti narediš igro v napadu podobno prehodu v napad in potem takoj kontrapresing, se pravi, da tukaj ni veliko kontinuiranega napada na eni ali pa drugi strani, če si sposoben to delati 90 minut in tako 30-36 tekem,
je to prednost v naši ligi. In na ta način mi poskušamo zdaj že ves čas igrati, enkrat bolj uspešno, enkrat pa manj. No, vse to se zdaj tudi mi pogovarjamo na usposabljanju trenerjev, da mi smo se do zdaj ves čas pogovarjali o, o fazi branjenja pa fazo, fazi napada. Ne. Zelo malo se pogovarjamo o, ravno o tej tranziciji, ne, se te, o tem prehodu. Prehod je pa zdaj ključen, ali v eno ali pa v drugo fazo igre in tisti, ki imajo manj časa, da se organizirajo ali naprej ali pa nazaj, ne, imajo pač potem več možnosti tudi za uspeh. Se na koncu vemo, da večina golov še vedno pade iz nekih pol proti napadov ali pa proti napadov, 30% jih je iz prekinitev, se pravi iz nekih standardnih situacij. Je pa zanimivo še vedno to, da še vedno iz, ne vem, iz kota, ki imaš ravno toliko šanse, da ga prejmeš zadete, kot pa da ga boš dal. Ne? Se pravi, si tu nekje 50-50, ne? Da ti bo nasprotnik eno kontro udaril in boš ga ravno tako pobral iz svoje mreže. Ne? Ampak mi je pa zanimivo, ne? Zdaj, prvo bi te vprašal vmes med vsem tem, ne? A ste se v to smer malo tudi odločili zaradi tega, ker vam je mogoče Chelsea bil v lanski sezoni toliko všeč, ko je osvojil potem Ligo prvako, pa potem še Evrop, na evropskem prvenstvu je kar veliko ekip igralo, kljub temu, da letos Italijani pa niso igrali s tremi v liniji. Ne? Kaj te je, rečemo, navedlo ali pa vas navedlo na to, da ste šli v tri v linijo? Ne, mi smo o tem razmišljali že dosti prej. Že, zdaj jaz osebno lahko rečem, da nikoli nisem najdel momenta ali pa upal to z ekipo sprobati. Že dve leti nazaj smo o tem razmišljali. Za fazo, za napad, predvsem zato, da še z večjim številom prihajamo gor. Ne, ampak nikako nisem imel dovolj časa ali pa poguma, da bi to v eni reprezentančni pauzi poskusil, ampak sploh zato, ker ni dovolj časa, ni dovolj pripravljalnih tekem, da take stvari preizkusiš. No, potem smo se pa enkrat odločili, se sem rekel, mislim, da aprila lani, se ne vem, kjera tekma je bila prva, s Koprom, ne vem. Ko smo pa rekli, zdaj pa gremo v to, smo se odločili predvsem zaradi lastnosti naših igralcev, zato ker se nam zdi, da bomo ko bomo to dovolj dobro razvili, da bo to naša prednost v ligi. Ne zaradi trendov ali zaradi, ne vem, drugih ekip Chelsea ali pa kogarkoli, ampak sem zato, ker se nam zdi, da se lažje branimo na ta način in lažje napadamo, če imamo kontinuiran napad, da lahko bočne igralce porinemo čim više gor. Ok, zdaj, jaz te nisem vse tekme gledal, tako da lahko, da sem na robe videl, ne? Ampak mi je bilo pa zanimivo, glede na to, da je zelo trend, da danes ekipe napadajo zelo visoko. Ne? Jaz mogoče pri tep letos nisem opazil tega, da bi zelo veliko napadali zadnjo linijo. Dostkrat jih počakate v tej drugi coni, pa moram reči tako, jih na nek način prisilite, da ne igrajo dolge žoge čez to drugo cono, ampak in ste zelo uspešni potem v tej drugi coni, pa da polovite neke žoge ali pa jih prisilite v napako, da lahko potem grete gor. Ampak ta prvi del me zanima, na osnovi česa, rečemo, si se odločil, da čakate v tej drugi coni. Jaz se te prej spomnim, da si je zelo rad lovil igralca po celem igrišču, ne? Pa žogo, pa presing ustvarjal, pa utrujal nasprotnika, pa s tem tudi v bistvu si ustvaril, če si usvojil žogo dosti visoko, si absolutno takoj pred golom, že, ne? Imaš v eni potezi si že v golo, ne? Ja, mi imamo iz izkušenj oziroma iz tega, kar nam je to dalo rezultatsko, smo se odločili, da vseeno je neka naša osnova branjenja srednji blok. Imamo ta privilegij, da imamo res hitro zadnjo linijo in bi si to načeloma lahko dovolili. Govoriš tudi, če vam kdo igral v preskoku, ne, da te polovili to. Ne? Ja, polovili in solidni smo v skoku in tukaj ne bi smelo biti takega problema, ampak se mi zdi, da nismo znali te prehode v pressing sploh visoko gor, ko te ta offside tudi mal raztegne. Nismo znali tako natančno razdelati, da bi res imeli veliko osvojenih žog na nasprotnikovi polovici. In potem se nam ni zdelo
smiselno, da porabljamo energijo v nečem, čemer nismo uspešni. Se pravi, da je premalo učinka za tisto, za tako porabo energije. Kljub temu, da smo odzeli, ne vem, na polčas dve, tri žoge na blizu nasprotnikovega gola, tega nismo znali realizirati. In pol spet, ok, v tem nekem srednjem bloku, ja, je nevarnost, da ti nekdo pride direkt čez zadnjo linijo, ampak sprejemamo to tveganje, zato ker neko tveganje moraš sprejeti. Imamo pa hitre igralce in je neka logika, da bomo znali to poloviti s tajmingom, umakniti linijo, poloviti žogo in potem iti v prehod. Posledično smo dlje od gola, ko jo osvojimo, ampak zaenkrat v tej pol sezoni nam to kar štima. Bo pa še večji poudarek na fazi branjenja naslednjo pol sezono, ker vidimo, da nam to v osnovi nosi rezultat. Ja, v enem obdobju ste celo bili prvi, ne? Pa se je mal, ene dve tekme mal polomle, če mal smole tudi, včasih tudi kakva sodniška odločitev, a bo te igrali v dežju ali ne, ne? Ja, ne, mislim, da to ni nič vplivalo. Ne, mal šal, mi smo pa nekaj tekem, takrat, ko smo imeli neko slabšo serijo, kjer je res odločala ena žoga ali v to smer ali v drugo smer, se nam ni poklopilo, ampak smo pa prej, ko smo imeli rezultatsko, ne vem, odlično serijo, je bilo pa tudi podobno. Tako da mi vsako tekmo analiziramo, probamo čim bolj objektivno analizirati in pol delati popravke do naslednje tekme, oziroma glede na naslednjega nasprotnika. Ne, jaz verjamem, da boš ti to zmagovalno mentaliteto še dvigoval, ne, da boš počas prepričal, da lahko tudi vi ste prvaki. Ne, ker imam dostkrat občutek, da vsi neki govorimo, ja, bomo šli na prvaka, ali pa ne vem, bi radi bili v vrhu, ne, ampak na koncu moraš biti odločen in tisti, ki so najbolj odločni, ponovadi tudi dosegajo, rečemo, te lovorike. Zato sem na začetku dajati rekel, ti veš, kako je zmagovati, ti si občutil to tudi tako drugač, ne, kakšen je občutek. In ker je zelo pomembno, po moje, tudi potem, kako to prenašaš na igralce, če imaš to v sebi, ne, zato sem se na začetku tudi daje smel, ne, ker smo tudi mi dva imela tiste svoje borbe, pa je fajn se spomniti nazaj, ne, ker jaz pogrešam tudi včasih pri nekaterih trenerjih, da bi bili mogoče mal bolj željni te zmage, pa da bi tudi to zmagovalno ko govorimo o mentaliteto, ampak način razmišljanja, da bi se prenašalo potem tudi na igralce, ker vem, da jaz sem pač deloval večinoma v Velenju pa v Celju in vsakič, ko si se ti srečal, Maribor, Domžale, ne vem, Olimpija, ne, včasih, v tistih časih, ko smo mi dva igrali, je bil Koper, rečemo tudi, pa vi ste bili absolutno tam gor na vrh, ne, je bilo vedno ta že zdaj pa prije Maribor, zdaj pa prije Bravo, ne, in da ti v glavi jih pripraviš na to, ma ni važno, kdo pride, važno je, da ti daš vse od sebe in da verjameš pač tudi v končen uspeh. Ne. Zato sem mal te na začetku provociral, ne, da jaz verjamem, da se da tudi verjetno v NK Bravo priti do prvaka, je pa včasih potrebno tudi kajega tajega trenerja, ko je mal bolj v narekovajih zmeša, ne, tako ko Nagelsmann, ne, ko smo vedeli, da hoče s kjerokoli ekipo je imel, bi on želel biti prvak, ne, tako. Ok, eno vprašanje vam glede na to, upam, da ni preveč provokativno, no, ampak vsem, ti meniš, da se da tudi mogoče mal manj narediti to, tisto, kar nekdo dela z nekoliko več. Pri nas je ponovadi pač vsem to, govorimo o finančnih sredstvih, ne. Oba verjetno smo že dostkrat slišala, ne, ja, se da tudi z malo manj, ampak moramo pa mi malo več delati. Mene tu vedno moti, ne, na kak rok lahko to gre, ne. Se pravi, mi lahko več delamo sezono dve, ampak potem bomo verjetno zelo izčrpani, izpeti. Jaz sem imel težave, tudi ko sem bil vodja nogometne šole, sem imel z funkcionarji, da trener ne more delati tri treninge na dan, zaradi tega, ker ni kvaliteten. Ana, in da že po prvem, če bo naredil tak trening, ko ga je treba narediti, bo
čustveno prazne, v drugem je lahko mogoče pomočnik, ampak to je pa potem tudi to. Ne. Seveda je pa tudi on rabi svojo regeneracijo, pa nazaj se čustveno napolniti, ker mi dajemo precej energije na igrišču, tudi če se včasih ne vidi to. Ne. Kak ti misliš, glede vsega skupaj, potem tudi tako, ko sem zdaj načel, ne? A misliš, da se da, a se da to na kratek rok in na dolg rok ne, kam se ti usmerjaš glede tega? Ne vem, če gledamo primere v našem okolju, ne sej, primera sta že Maribor v tistih najbolj uspešnih letih, ne sej, so bili konkurenčni v Evropi z veliko manjšim vložkom, podobno zdaj Mura. Zdaj, če gremo na nas, zdaj ne govorimo o načinu, kako do tega prijeti. Vsak od teh treh klubov je verjetno prišel do nekih rezultatov na drug način. Res pa je, da jaz ne vem, kje je limit. Brava sploh, mi veliko, kar smo prej si govorili o tej izčrpanosti. Ne? Jaz to točno razumem to in verjetno vsak trener, ki je bil v podobni situaciji, ve, da je strelovod za vsako čustvo, za vsak pritisk, negativen vpliv, ne vem, na medije, za vse to in se čustveno izčrpaš. Zdaj najti neko ravnovesje znotraj tega, da lahko to vse preneseš z energijo, da si vsakič svež, da vsakič si pripravljen dati vse od sebe, podobno kot igralcih, ampak pri trenerjih je pa še toliko teže. In ok, tukaj smo najdli neko rešitev, to je tudi normalno širjenje trenerskega kadra. Zdaj pa, koliko dolgo bo to šlo, recimo, da mi delamo nek presežek v našem okolju glede na vložek. Bravo, zaenkrat. Imamo pa velike težave, kako to vsako leto z enako filozofijo, z enakimi sredstvi, s podobnimi tipi igralcev zadrževati na neki ravni in da naj bi še rasli. Do tega zaenkrat delujemo po enakih načelih, povsem, ne vem pa, kje je ta limit, kdaj jim bomo mogoče udarili v steno in da se ne bo več premaknjeno naprej. Ja, s tem, da tudi verjetno moramo biti zelo previdni, da to ena slabša sezona še ne pomeni dolgoročno, da je nekaj slabšega. Ne? Verjetno bo kaka sezona, ko se bo prešlo pričakovanje in kakšna sezona, ko bo manj. Ne? Hotel sem te tu poprašati, če pred tem, kako imate pa vi glede scoutinga? Se pravi, vi nekaj igralcev sicer proizvedete v svoje nogometni šoli, ampak večina vsen se pa pripelje. Ne? Kak imate pa to urejeno, glede na to, da vi vsen ciljate mlade, perspektivne, sezono dve se jih pač dela, gradi, razvija in potem se cilja na to tudi, da grejo v neko boljšo, večjo sredino, kjer imajo vsi akterji nekaj od tega. Ne? Se pravi, klub pač pri prodaji in igralec absolutno s tem, da gre v neki večji, boljši, bolj organiziran klub, ne? Prva stvar je, da imamo zelo stalen kader igralcev, da poskušamo čim manj spreminjati. Zdaj pa, kar se tiče skautinga, je glavni normalno športni direktor. Veliko sodeluje tudi Robert Misja pri analizah in tukaj v teh letih smo, moraš si pridobili veliko znanja, da znamo ločiti tiste, ki so za nas in tiste, ki niso. Zdaj, glede na neko igralno mesto, nam je zelo pomembno, da lahko to dela na tak način, kot si mi želimo. To je ena stvar. Druga stvar, karakter. Poskušamo preveriti, redko kdo k nam pride brez preizkušnje. To je tudi eden od plusov ali minusov, ne, ker ko vse to skupaj seštejemo, in glede na to, kaj mi ponujamo tudi, kar se tiče financ, se zelo zoža trg za nas. Koliko vas pa sodeluje v tem, ko rečete, ne vem, ja ali ne, ali koliko vas je tistih, ki ima veto na tega, koga se bo pripeljalo ali pa ne? Na koncu so to športni direktor in jaz.
Upoštevam pa mnenje še največ tukaj scouting nekih kot poročil naredi Robert Misja, ker ima res super, super filter glede na to, kar mi iščemo in hitro 90% nezanimivih igralcev za nas nam prečrta. Tisti, ki pa so zanimivi, si ga pa še bolj natančno pogledamo in poskušamo pol iti v neko realizacijo prihoda ali pa prihoda na preizkušnjo. Sodeluje pa normalno tudi Aleš Arnol, kar dnevno no, na tem. Ok. Zdaj, več čas govorimo o nekem razvoju, o napredku, ampak dostkrat sem poslušal tudi jaz, pa vem, da tudi ne, pa ni bila gledljiva tekma, pa ni bilo to, kar bi pričakoval. Ne. Zdaj, moje mnenje še vedno pač ostaja takšno. Ne. Za kvalitetno tekmo rabiš ti dva kvalitetna nasprotnika, ne, ki bo ta želela igrati neko igro. Kje ti vidiš problem, se pravi, prej smo govorila že o tem, da naše, rečemo same, igrišča imamo neki težav, da bi lahko mogoče igrali hitreje ali pa lepše, ne. Kje ti vidiš še probleme v naši, ne vem, prvi, drugi ligi, zato da bomo lahko razvili več igralcev, pa da bomo privabili več gledalcev tudi na koncu, ker če bomo mi igrali vsi v nekem tempu, dueli, velik strelov, veliko vsega, ne, sem jaz prepričan, da bomo privabili s časoma tudi več ljudi na štadione. Ne. Kje misliš, da imamo največ prostora? Vse te stvari, ki si jih zdaj naštel, recimo, mi poskušamo igrati, pa nam ne uspeva najbolj v zadnjem obdobju. Ne glede na to, da imamo dobre rezultate. Tukaj je logično je, da je vodilo rezultat. Recimo, ena od stvari, ki je, pa ne vem, koliko je izvedljivo, jaz bi povečal ligo prvo. Je to, da se razširi ta krog klubov, ki bo imel mogoče malo boljšo, malo več varnosti, da ne bojo vsako leto na robu obstoja v prvi ligi. Tukaj tudi nas prištevam zraven. To, zakaj? Zato, da bomo več upali igrati še bolj napadalno, da si bomo še več upali afirmirati enega mladega igralca. Ker zdaj, ko imaš meč nad vratom, vsako tekmo in mi imamo ta pritisk in ga čutimo, se vseeno potem bolj pragmatično odločaš, se pravi bolj tisto, kar ti pač v nekem trenutku prinaša rezultat. In to, če je to kdaj malo manj gledljivo, je žal tako mora biti, ker preživeti pa moramo. Ne? Zdaj pa, če bi pa ustvarili pogoje, da bi bilo to vseeno malo lažje, da bi bil ne vem, nek krog šestih, sedmih ekip, ki se bi borile za, ne vem, za vrh in šest, sedem za obstanek ali pa sredino lestvice, se mi zdi, da bi to bilo malo lažje, en korak naprej k temu. A se ti zdi, ker glede na to, da si po mojem vsem spremljal, ko se je začela kadetska pa mladinska liga ožat, da se je tudi igra spreminjala bolj na rezultat in manj na igro? Tak občutek sem je že takrat dobil. Zdaj ne vem, če je to res taka povezava, ampak se mi zdi, da ja. Ker Čim je ena ekipa ogrožena, se bori z vsemi silami, da bo obstala. In po letos je prva liga res zanimiva. Ne? Mi imamo tu 5-6 ekip, ki je ni varnih, ne? Če tako rečemo. Ne? Ja, ja. Ne veš, dve tekme zgubiš, pa si že lahko v coni izpada praktično. Ne? Tako da, prav zaradi tega me zanima, ne? Kako bi mi več naredili na igri, ker normalno ljudje pridejo gledati duel, šut, gol, mi imamo pa, zdaj bom na pamet rekel, ampak po primerjavi mogoče z ravno razvitim nogometom imamo premalo zadetko, ne, premalo priložnosti, premalo se mogoče dogaja v nekem tempu. Vse imamo manj kvalitetne igralce, z vsem spoštovanjem do vseh igralcev v naši ligi, ampak imamo zagotovo dovolj potencijala, da bi pa ga lahko razvili, ne.
Ok, se pravi, eno je bilo, si predlagal, da bi povečal ligo. Kaj bi še ti spreminjal? Nagradil bi, zmago bi še bolj nagradil, če je to možno. Se pravi, za detke, ofenzivno igra. Zdaj, spoknem s kakšnimi urodji, ampak to, da se bi igralo čim bolj direktno, čim bolj v tempu, to, kar hoče igralci gledati, da čim več strelov na gol. Ne vem, kako to dosežiti, sem eno stvari etano. Lahko vprašam, leto se mi je zdel, nočem kritizirati sodniške organizacije, da ne bo pomota, ne? Ampak da je bilo kar veliko pritožb na sojenje. Jaz vem, da tudi ko se pač poznam kar nekaj teh sodnikov, ti si deloval tudi v mlajših reprezentancah kot trener, ne? Jaz sem tudi deloval in vem, da vsakič, ko sem prihajal iz nekega mednarodnega turnirja ali pa reprezentančnega turnirja, sem naslednje tri tekme zagotovo se drl v igrišču, ne? Pa dej pust, da igrajo, pa ne se malo stovčejo. Ne bo nekaj od fuzbala, ne bo več duela. Ne? Miš, da bi morali tu mi tudi malo v duel z sodniki, v smislu usedmo se skupaj, naredimo, da bomo mi bližje evropskemu načinu sojanja, kljub temu, da imamo zelo veliko evropskih sodnikov, pa mislim, da imamo vse en kvalitetne sodnike, ampak da včasih preveč krat prekinjajo igro za malenkosti, pa da bi lahko malo bolj pustili, da se malo bolj čvrsto igra. Tukaj, mislim, jaz ne bi nobenem primeru kritiziral sodnikov. Je pa res, da bi bilo fajn narediti neko strategijo na vseh nivojih in to verjetno bi to morala biti nogometna zveza Slovenije, da bi povezala vse te deležnike, se pravi klube, trenerje, igralce, sodnike, medije, da bi vsi to poskušali najti neko strategijo, da bi vse šlo v podobno smer, kakor si omenil. Jaz tudi raje vidim, da je več duela, da je manj prekinjanja, da je več tempa in se pogovarjamo o tem sodnikih. Druga stvar je pa ta, kako mi tudi učimo igralce. Se pravi, mi na splošno imamo zelo, kako naj te rečem, neka kultura duela je pri nas slabo razvita. Je kot nekaj, to je duel je kaj, je groba igra pri nas. Ne vem, tako, na ta način velika večina igralcev razmišlja. Ampak duel ni to. Duel je ali si prepozen, ali si pa prehiter. Se pravi, to je pri nas v ligi se veliko dogaja. Ne, in takrat pride do prekrškov, ki jih je treba sankcionirati. Mi mogoče premalo učimo pomembnosti duela ali pa igre ena na ena v obe smeri naše igralce, se pravi pravočasnost tega. To ne pomeni, da ti nekoga tam odneseš z igrišča, ampak da si pravočasen in da probaš žogo osvojiti. In ko bojo bolj živeli za ta duel, ko bojo si tega bolj želeli, da bojo s timingom te stvari delali, mislim, da moramo mi treneri tukaj dost narediti na tem. Recimo mi na treningih imamo velikrat brez, se pravi, igre brez prekrška. In se izkaže, da je to pozitivno, da je ok. Ja, na začetku se še pritožuje, ne, potem pa, ampak ja. Edino to moramo paziti, ne, to se je meni pol pod ene parka tudi zgodilo, ne, da potem pa gre malo preko, ne, in takrat pa je naša naloga, da ustavimo, ne, se pravi, ko gre pa v namerno idejo že skoraj, da ga bo poškodoval, no. Ne, to že v osnovi povemo, kaj je prepovedal, ne vem, odprt podplat, komovc, ne. Ampak je problem potem iz take igre iti v ligo, ne, kjer ti pa sodnik vse piska. Ne? Ja, ampak ni nujno, da ti bo, ne, ker če boš ti se naučil bolj pravočasno prijeti v duel, se pripraviti na ta duel, da ga boš čisto osvojil, ti bo manjkrat piskal, zato ker ga boš čisto osvojil. Okay. V glavnem, še bi kaj, mislim, da bi izpostavil glede prve lige, ker midva smo že, zdaj krepko smo že v podaljških, ne, to, da veš, ne, zdaj bomo drug podaljšek začeli igrati pred boje penali. Ja. Imam še ene par vprašanj unih, kratkih zate, da te ne bom utrudil preveč, ker vem, da imaš jutri pol trening naprej, ne. Dej mi reči, kje ti razmišljaš potem o sebi, kje boš pa sebe, rečmo, ali pa kaj delaš na tem, da boš ti boljši? Kje se izobražuješ, v kjero smer želiš iti?
Jaz poslušam, en trener v reprezentancah mi je rekel, se si s telesom si v Sloveniji, sem z glavo, moraš biti pa vedno zunaj. Zakaj? Verjetno to ni zdaj mišljeno samo na Slovenijo, ampak kjerkoli bi bil, moraš imeti odprto glavo. Jaz poskušam neke vire, odkot veliko gledam tekem, to je ena stvar, zdaj hitro vidim, kaj mi je zanimivo, kaj ni in jo neham gledati, se pravi nekje, kjer vidim, da je nek premik naprej ali pa nekaj zanimivega, si tisto natančno ogledam, debatiram s prijatelji, imam recimo, sem že omenil mentorja, veliko se pogovarjam z njim dnevno. To je stvar, kjer se izobražujem, poskušam iti čim večkrat pogledati kakšne boljše ekipe, ni nujno, da v tujino, tudi v Sloveniji, kakor mi čas dopušča, mediji tuji, zdaj že znam sfiltrirati, kaj je ok, kaj je pa preveč populistično in to je to. Veliko pogovora s strokovnim štabom in vsemi trenerji. Recimo, zelo sem forsiral, recimo temu, da se po vsaki tekmi usedemo z vsakim trenerjem, ne glede na rezultat, v pisarni predebatiramo njihov načrt za tekmo, naš načrt za tekmo, kaj se jim je... Govoriš za nasprotnike, ne? Da, nasprotnike v slovenski ligi in večinoma so bili zelo odprti za to in se mi zdi to res tudi en korak naprej. Recimo, jaz sem pripravljen z vsakim deliti, kakšen je naš načrt za tekmo, tudi s trenerjem pretekmo, ker ne vidim v tem nič takega, ker če ga bomo mi dobro izvajali, itak to je stvar, ki je kompleksna in jo je treba natrenirati in če jo dobro izvajaš, skoraj ni proti orožja. Lahko se nekaj prilagodiš, ampak on se ne bo v tistih treh minutah prilagodil in pripravil ekipo na to. V glavnem, čim bolj odprte glave in mislim, da moramo čim večkrat spodbujati neke konkretne debate in se bolj poglobljeno vsebine dotikati. Kje misliš, da so glavne razlike med uspešnimi pa neuspešnimi? Ekipami, trenerji. Trenerji. V kakovosti na koncu. Kaj je kakovost? Ne? Točno to, kaj je kakovost? A je kakovost trening, a je kakovost motivacija, a je kakovost načrt, a je kakovost Kaj ti meniš? Kje so glavne razlike? Jaz mislim, da je glavna kakovost vodenje ekipe. Se pravi, niti ne več toliko metodika treninga, ampak vodenje ekipe, vodenje slečilnice, kakorkoli se to pavšalno sliš, se mi zdi to največja umetnost, ki dela razliko med trenerji. Meni je, zato, ko sem ti rekel, ne, se mi je zdel, da je vedno že v kadetih, ne, ko sem te opazoval, ne, da vlečeš ven iz igralcev veliko stvari z pristopom, načinom, z, ne vem, s tem, da ste imeli neke rituale in tako naprej. Ne. In tudi ta del mene ravno tudi zanima. Ne. To vodenje je, da ti igralcev prepričaš, da je nekaj sposoben narediti na konc. Ne. Ali ta tvoj načrt spelati, ali pa, če prepoznaš še kaj zraven, še pa kaj dodatnega. Ne. Ok, povej mi enajsterico, kjer bi zdele sestavo, da so bili igralci, ki si jih treniral, pa so ti bili najboljši. Ok, upam, da zdaj ne bom koga užalil, ampak ok. Ej, z Biolom smo imela, prvo težavo smo imela, kdo, se pravi, on, njemu sem dal pač najboljši igralci, s katerimi je igral, ne, pa je, smo na golu takoj malo zapela, ne, veš, ker... A veš, ono, v reprezentanci imaš Jana Oblaka, ne, v klubu imaš pa Kimfejeva, ampak je rekel, Jan je Jan, lej, kakor kolobar nema. Ja, ok, jaz tukaj ne bom imel toliko težav, ja, ok. Ok, na golu Vekić, zdaj, ajde, obramni. Brekalo, Zaletel, Drkušić, ajde, sem šel kar v tri, vse ok. V redu. Ajde, vezisti. Biol, Žinko, srednji napadalc Baturina, krilni napadalci, recimo, če to igramo, Matko Aljoša, pa Mustafa Nukić,
zdaj pa še bočne branilce, tukaj smo, to so pa najbolj občutljivi, občutljivi položaji, po mojem, v večini ekip. Desno Trontar. Ko bi igravci vedeli, koliko imamo trenerje radi kvalitetne bočne igravce. Ha? Ja. Se pravi, desni bočni je Trontar, levi bočni branilc Kramarič. Ok. Te mogoče se boš pa v naslednjič, ko te povabimo, da boš dal kako drugo idejo, ne? Ali pa da boš ugotovil, da si gej pozabil. Ne? In Dejan je res nekaj pozabil. Prosil me je naj nasnamem tale del, tako da pozabil je Milana Tučiča, ki mu želi absolutno največ golov trenutno na Japonskem. Pa gremo naprej z odajo. To sem bil čist nepripravljen, ja. Ja, sej tudi to moramo biti, kdaj pa kdaj, veš. Ok, glede na to, da si delal z mladimi, ne, pa da mi želimo v nekem delu spodbuditi tudi mlade, kaj bi ti mladim sporočil za to, da bodo uspešni nogometaši, česa se naj držijo? Držijo naj se strasti, naj se tega oklepajo, da vse se da, če imaš neko stvar rad in uživaš v njej. In to je tako enostavna popotnica, ki se je najtežje jo je imeti vseb in se je držati, ker je, ne vem, da, res so časi drugačni, kot so bili nekoč. In zdaj, služba nogometaša, če nekdo ima to za cilj, je zelo lepa, ampak je tudi po drugi strani zelo težko to dosežiti. Ampak da se ukvarjaš športom in pa da to postane tvoja služba, je pa verjetno nekaj najlepšega. In če ti to uspe, če je super, če ti ne, imaš pa res lepo popotnico, ker si bil v moštvenem športu in se naučil ogromno stvari, discipline, timskega dela in vsega ostalega, kar ti šport da. Tako da uživati, imeti strast, pa trdo delati. Ok. Sma še kaj pozabila, bi še kaj želel sporočiti nam vsem skupi v tem razvoju našega nogometa, ali kako misel, ko se te otrnala tekom sezone, zele, mislim, sezone, pardon, odaje. Pozitiva, ne vem. Dajmo vsi se probati čim več pogovarjati, pa pozitivno gledati na stvari, ker vsaka stvar se lahko gleda z rožnatimi očali ali pa s črnimi. Ne, zdaj, najbolje nekaj vmes, pa se nagibati k rožnatim, zato ker mislim, da je preveč negative sploh v našem okolju nasploh. Tako da pozivam se, da se čim več pogovarjamo in da izmenjujemo mnenja in da poskušamo vsi delati dobro. Ok, odlično. Res ti hvala, da si bil moj gost. Res, mislim, meni je minilo tole, moramo zaključiti počasi, ker se bo tudi podaljšek počasi iztekel, pa ura bo proti 11, ne. Tako da, res ti hvala, da si bil moj gost. Upam, da bo še kdaj, načrtujemo tudi kako odajo, da vas povabimo tako ene 3-4 trenerje skupaj. Bo jaz malo za mediatorja vmes, pa s kako posebno idejo, pa da jo poskušamo predelati, razbiti, pa predstaviti tudi ostalim, s čim se mi ukvarjamo, pa na kakšen način. Tako da, res ti hvala. Hvala tebi in zelo pozdravljam še enkrat ves ta trud, ker vem, da je težko v bistvu orjeti ledino v Sloveniji in res hvala nazaj. Ok, potem pa še sam odpiskama tale podcast, tako da odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa odaje iz Centra v gol, ki se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh odaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu, lahko pa pobrskate po svoji najljubši aplikaciji oziroma platformi.
In še enkrat, seveda, če so vam oddaje všeč, prosimo, poklikajte, všečkajte, sledite nas na Facebooku in Instagramu. In seveda, spremljajte vse oddaje, izseke in novice, napovednike, ki jih bomo sproti delili in vas vabimo, da pogledate tudi tiste oddaje, ki jih do zdaj še niste. Hvala in se slišimo naslednji petek, uživajte še naprej in lepo zdrav vsem.